hvaležnost gostitelju današnjih pogovorov. Počaščen sem, da lahko v kratkih 15 minutah odgovorim na nekaj sebi zastavljenih vprašanj. Najprej, da kasneje ne pozabim, želel bi skupaj z vami razmišljati, kako bi dr. Jože Pučnik danes ocenjeval stanje v državi in jaz bom ponudil moj pogled na to, kaj bi utegnil biti njegov, koliko se ga pač imel čast in priložnost poznati. Pred tem pa se seveda ne morem izogniti svoj lastni izkušnji izpred 20 let. Tudi zato moram odgovoriti na tvoje domnevno vprašanje. Tisto, kar ne želim pozabiti, je poudariti, kako seveda ta prelom ni prišel sam po sebi. In ni bil stvar tako velikega soglasja takoj na začetku. In ni bil delo zelo velike večine ljudi od prvega dne. Ali sicer preveč ravnodušna do takih protidemokratičnih ravnanj, da je sicer seveda živela v atmosferi, ki je bila nedemokratična, v pravnem, gospodarskem, v vseh ostalih ozirih, da se je kasneje začelo kazati vse, kar je šibkega znotraj take atmosfere in sistema, da pa morda ne bi prišlo do prehoda v demokracijo po mirni poti, če ne bi imeli pogumnih posameznikov, kasneje močnih intelektualnih, potem tudi političnih, opozicijskih skupin, ki so prisilili tedanjo oblast, da je razumela usodnost časa in da ni postavila prevelikih preprek na poti do tega preloma. In samo toliko ima prejšnja oblast tudi zasluge za zmago demokracije. Te zasluge niso majhne. Slovenija bi lahko v nasprotnem primeru drago plačala ta zgodovinski prehod. Lahko bi bil tudi storjen za neko zgodovinsko zamudo. S pričo razumevanja tedanje oblasti, da bo plačala še bistveno večjo politično in moralno ceno, v primeru, da se bo upirala takrat aktualnim tendencam, smo imeli v Sloveniji potem, ko smo imeli na začetku posameznike, med njimi Nestorja slovenske države, dr. Pučnika in ostale, potem intelektualne kroge, tukaj mislim na Krotnove revije in druga središča drugačnosti in opozicijskega obnašanja, mislim tudi na ustanovitev prvih stran, naprimer Kmečke zveze in tako naprej, do seveda ustanovitev Demosa, ki je potem znotraj neke slovenske okrogle mize pripeljal do prvih demokratičnih volitev v aprilu leta 1990. Jaz sem bil takrat eden izmed poslancev, ki je bil najmlajši, je bil izvoljen na listi političnih sil, ki so takrat volitve izgubile. No, da jaz nikoli nisem obžaloval, da sem bil del tistih procesov na strani takratnega sistema, ker smo poskušali tisti, ki smo prišli kot, bom rekel, mlade sile v ta sistem, se mi zdi, smo bili že prepojeni z pravico do drugačnega mišljenja, smo ga terjali in smo ga tudi dobili. Tako da se je potem lahko dejansko v Sloveniji koncem 80-ih let oblikovalo neko soglasje, ki je privedlo do prvih demokratičnih volitev, do zmage Demosa, do prve slovenske demokratične vlade, ki jo vodil kolega Peterle, do prvih začetkov vzpostavitve demokratične tradicije, danes bomo praznovali 20. obletnico, tako rekord, ki je pokazala na vso moč in tudi na nemoč zgoščenosti in zgodovine, ki smo bili priča Slovenci v tem času. Morali smo nadoknaditi tisto, kar smo izgubili po drugi svetovni vojni, ko je sistem onemogočal tako hitrejši družbeni kot gospodarski razvoj. No, zdaj, ta sistem imamo. In vprašanje, ki bi si ga bil zastavil, verjetno dr. Pučnik, potrečeno vse spoštovanje do tega velikana slovenske zgodovine in Nestorja slovenske države, bi bilo, ali smo lahko zadovoljni z inventuro opravljenega in zatečenega kot 20 let. In kolikor sem imel priložnost čas poznati, bi bil nezadovoljen s tem, kar smo dosegli po 20 letih. Preprosto zato, ker ni bil nikoli človek prevelikih kompromisov, ki bi bil zadovoljen z hitro in lahko doseženo. To, kar smo Slovenci dosegli, ni malo. V 20 letih smo prehodili zelo kratko pot. Od države,
ki se je komaj ustanovila in to proti volji velikih sil, do države, ki je potem dobila svoje mesto v mednarodni skupnosti, pravno in politično, do tega, da je v tej skupnosti zase izoblikovala suveren prostor kot enakopravna članica družine evropskih držav in NATO zavezništva. To niso mehki zgodovinski premiki v tako kratkem času. In Slovencem je to uspelo. Pravzaprav nikoli na tej poti nismo bili veliki zgodovinski zamudniki in mislim, da tudi tokrat nismo. Ne brez težav, da ne bi kdo moj govor razumel kot apologijo sedanje vladajoče politike, jaz sam vidim najprej in najbolj napake ali pa zgrešene poti, ki smo jih pustili za sabo in nevarnosti takih zgrešenih poti, ki nas čakajo. Vendar pa bi si danes ob tej priložnosti prizadeval za eno stvar, ki se mi zdi, bi zanjo zastavil besedo tudi tukaj vključen. Kot človek, ki torej ni sklepal rad nekih neprincipialnih, nenačelnih kompromisov samo zaradi kompromisov, ampak samo pod pogojem, če so vodili naprej v smeri njegovih pogledov in ambicij, kaj je dobro za skupno dobro. In to je pogled na to, kaj zdaj zahteva trenutek kot posameznika, ki ali želi biti voditelj, kaj zahteva od intelektualne elite te države. Ne glede na to, da ima različne politične in svetovno-nazorske poglede na preteklost in prihodnost in kaj zahteva od političnega razreda v tem hipu ta čas. Inštitut dr. Jožeta Pučnika je izdal vizijo 2020 ali 20 plus 20. To se umešča v enakovreden poskus drugih, tudi vlade, tako na ravni ministra za razvoj, kot na ravni predsednika vlade, kjer poskušamo ugotoviti, kaj se pravzaprav dogaja z nami in svetom, v katerem mi živimo, da bi razumeli te spremembe, se jih ne samo prilagodili, ampak jih tudi so ustvarjali. Tukaj bi se lahko v uvodu strinjal z vsem, kar je napisano, bolj ali manj. Razen morda s tem pasusom, da je samo Slovenija do neke mere zgodovinski zamudnik, ko mora uveljaviti prava razmerja, pravno državo, tržno ekonomijo in tako naprej. Ta diskusija o teh razmerjih in novih dinamičnih ravnovesjih je diskusija, ki danes poteka v vsem modernem svetu. In dr. Turk je član skupine modrecev, ki na evropski ravni pripravlja za svet Evropske unije pogled pod vodstvom Filipe Gonzalesa na temeljne dileme aktualne in prihodnje Evrope. Enako počnemo tudi mi. Torej, v Sloveniji spet nismo zgodovinski zamudniki. Med nami so razlike. Ali Slovenija dobro in uspešno in učinkovito najboljše rešuje največjo gospodarsko krizo po drugi svetovni vojni ali ne. Jaz bom seveda stal na stališču, da jo reguliramo uspešno. In tukaj boste seveda v večini tisti, ki boste rekli, da jo neuspešno. Dejstvo pa je, da se Slovenija zdaj v prvem kvartalu leta 2010 uvršča med države, ki kažejo najboljše rezultate, najboljše kazalnike izhoda iz krize. To ne pomeni, da odpravljamo vse velike probleme, ki jih je nakopičila tranzicija. Nasprotno, ti se danes kažejo v najbolj razgaljenem pomenu te besede. Vse je postalo povsem jasno. Vse, kar je kvantitativni razvoj prinašal v 20-ih letih, se sedaj, bom rekel, razteza kot velik problem v kvalitativnem smislu. Od vrednostnih vprašanj te družbe in njene orientacije do reguliranja teh stvari skozi delujoče ali nedelujoče institucije, pravne države, politične institucije in tako naprej, tako naprej. Torej, tisto, kar bi se želel danes, zakaj bi se želel danes zavzeti v tej razpravi je, da vsi, ki imamo neke odgovornosti ali smo jih pripravljeni nositi, ne, da bi nam bile formalno podeljene, storimo vse za to, da premislimo o tem, kaj se dogaja z svetom, ki mu pripadamo in v tem smislu tudi z nami, ker zdaj smo znotraj razvitega sveta. Ali koliko imamo skupna stremljenja glede kratkoročne in dolgoročne prihodnosti.